takratni ljudi na, na način, kjer vsak da svoj kamček, kar tako je tako, ne svoje članke predela v verljivo, splošno javnosti razumljivo obliko. Se premika, ne, ampak nekako počasi se premika. Taka da je pogledica in pa vas prahi se dvigla v to, ki upam, da pomagajo tudi temu cilju. Podrazno imam našteto več zadev, ne vem, če bi jih omenil v tem kratkem času. Najprej bi se rad zahvalil vsem administratorjem, ki pomagate pri posegi, tako na Wikipediji, kot na Wikipediji in pa na Wikiverziji druge. Brez administratorske pomoči, brez tega kontrolnega mehanizma bi bilo delo najbrž ne mogoče, če pa že mogoče, potem pa vsaj veliko manj kvalitetno kot je. Če daj pride do kakšnega sporazuma, kot smo se že naučili, da je treba v skladu s principom wikipedijske kooperativnosti, strpnosti in tako naprej, in tih obnavatne obnašanja, ki so nas že starši učili, na način tega probleme reči. No, in pa, ker me je Matjaž nagovarjal, da bi še povedal, kako se delujemo z zbirko, kot zadnjo stavek te prezentacije dodajam še slabo vest. Slike, mi smo tisti, ki slike na robe nalagamo v pokomodni poti na Wikipedijo, ne pa v Wikimedijo zbirko, malo zato, ker sumimo, da so naši predmeti pogosto taki, da za druge ne bodo prišli in pošljali, je to nekako primerno upravičilo, ampak ne vedno, ne. To najpogosteje je razlog, preprosto lenoha, zato ker je treba biti njeni izbirki izpolniti kar daljše obrazice, nekaj se javno ki prvi tiče biti nekoliko bolj striktne kot pa pri domačem materijalu. Hvala lepa, če bo zbukar, bo zanimljeno z veseljem, da še kaj dodatno dobro.